Tukaj smo prišli, smo sem, zdaj Jerry mi je razlagal, da je to večji kot tisto, kar je v komendi bilo na začetku, nisem čist verjel, ampak to dejansko na tej točki ni več sam kmetijski sejm. To je flipping cel karneval. What? Kako se imajo? Zdaj sploh ne vem, ko ne grem to prvo pogledat. Jo! To zgleda tako dobro! Oink, velik je to, what? Tule na začetku imamo take bolj oldtimer varianta. Da te jih je kar dost na začetku tule. Tule na začetku. Ni deni za obdelovanje zemlje, male rotacijske, no male, malo menjše rotacijske, obračalniki, zgrabljalniki. Prva taka malo bolj orenk velika mašina, ko smo jo danes videli. Verjamem, da jih bo še velik, ampak... Špric. Tule, to. To je ful velik, what? Skoraj stojim lahko po konc, tak meter pa pol je dvigen, če vam prav. No, se mora biti, zato da ne zmučka pridelka. Vse od raznih nakladačev, to gre davč visok gor. Bolj malo pa v zabale, vansko. O, lej, to pa poznamo, to smo pa imeli mi. To se mi zdi, da niso trofli v farmingu še do zdaj, ne. Dejansko višino, kujk velike so te zadeve. Zato, ker... Moja glava je trenutno tu. Tako malo za primerjavo, tole v spredi je približno 2,40 m. V farmingu zgleda to ful mal, tule zgleda humongous, tako tole zale, kar nas tule v spredi čaka. Kase, New Hollandi, uaaah! New Holland, vse od kombajnu, traktorju. Po pravicu bom povedal, nisem vedel, ta New Holland je takoga bobnar, ne? Nisem vedel, da je to tuj kvalk. Ko smo na tudi točki, ko je že prva guma spar tudi nekaj kot jaz. Druga guma me preseže. Ok. Dobili smo ključ v sedmke. Od takega ključa smo dobili, ne me zajbavati. Oh, what? What, leto kakva tišina je tukaj not. Oh, wow. Vse digitalne to, oh, what, ok, zdaj pa zastopim bobnarja, ne, sej s takelim zadevim, je pa to kar fajn delat. Jo! Bluetooth klima, pa to ima več opreme, ko pa moji Clio pismo, lej to, kaj je tatih gumbu? V tatelim primeru mi je vroč zdaj lek ustal v hudiču. Lepo, drugi sedeš. Tajda, te sedmka, 300 konjo. Bro, to je insane, pa to je placa, velik sediš ko kralj noter, to je boljš ko moj gaming stol, lega, slehka misliš, jo. Lej tega dojca, kura, ta je tudi velik. Velik pa širok je, orenk veliko kabino ima. Tale zgleda dobro, sploh ga v frame noter ne morem dobiti, tule v zadi imam že ta šotor. Kura je velik. Vmes smo dobili družbo, tule imamo. Divja. Našega škifa, ne? Pa tule imamo. Ne. Tak da smo malo skupaj prišli. Upam, da mi rata zdaj v tega ladojca noter prid, gremo. Še en tak traktor, ko sediš, ko kralj noter. Dobesedno leti to naslednjač zalog. Čelok, pa to je boljš, ko pa kauč pri men doma pismo. V telu not bi zaspal lahko, spet imamo tukaj. Tako smo prej imeli zic. Lejte to lepi dojcu znakec, imamo gor števce, ni digitaln, imaš tule, ou, kaj se to stabili, what? To je profesionalno blaženje, dobesedno, boljšega blaženja po moje ne dobiš. Bom rekel, da je blaženje, se mi zdi, da je boljš kot pa mase, ko je pa, New Hollandu je pa res, da se še nisem pel ustetim, niti z onim, tak da, tule imamo itak spet konzolco. Bro, lepo je tukaj, lej to. Pogledat. Mamo, lahko lepo vidimo hidravliko dol, priključke. What? Pa visok gor si, ne? Imaš lepo pregled. Tu če tekle pogledaš, dol lepo pregled na celo kabino, malo se gor dvigneš. O, lahko že lepo čez peciko dobesedno vidiš, če ti kjer nasprot prije. Tako da je kar fino tole. Takle zgleda tetala zadeva v resničnem življenju za grozdje obirat. Po sredini gre trta, tole se trese levo desno.
Temle imamo pol mal nižji. Bumf, trak, gre vse na trak. Razloč, liste, grozdje, vse. Ma gor shrambo. V bistvu, tako smo v farmingu, pol mi ugotovili, da se dela, no. Ne tega hudiča, ideal. Od fenda. Bro! Ko je to veliko spredi header za turščico? Ne piše, kolik je header, ampak header je po moje ene 4 metre, pa še zdaj izgleda vek. Lejte to, lejte pipco, wow, pa imamo tule naprej fendiča. Fenda, Fenda 728, kaj ta je največji tule. Tudi Jerry je rekel, vsaj 900, kaj bi lahko bila tukaj, no, ampak že ta je kar dost velik. Tule imamo Valtro, Q305, od ozadi. Fen dela med druge in še druge zadeve, med tem, ko imamo tule balirko, temle zgrabljalnik, ne. Tule imamo pa pol nekaj tako malo drgačno zadevco za hosto. To je tudi ena mašina pa pol dobesedno. To je doma plec za hlode, lej to. Krone to vsi lirc. Ta velik dobesedno ne predstavljaš si, da je to tak velik. Tule imamo pol na hedro gor leto, to what? Ta je orang. Jaz se, mora biti orang, da turšta seka, ne? Kuhu razgleda dober. Pa tule zdaj imamo pol spet nekaj gozdarsko. O, za sekance delavc. O, what? To je tudi dober. Ma, tovornjak, posebi mašino, pa za sekance posebi mašino, če imam jaz prav. In to je pol tak, da ni ena mašina prav obremenjena, ne, ker tole je kar problem mlet. Zamisli si, da ti dobiš en orang hlod v uste noter, no, pa dej ga pa zmele. Masa Fergusoni, najboljši del je, odprte mojo. Največji ga imajo na komendi, je bilo do 6S, ta je 8S, lepotec, tak da. Itak bomo šli noter njega. Pač moramo, no, to je mašina taka, da se šika. Lep je, no, v zadi, glih to jih zakompliciram, ko Valtra. Tule gor ima pol ventile, za hidravliko, če imam jaz prav. Če imam prav za kardan. Pa tule še ima ventile. Tudi isto dela, ka od zunji pol pač reguliraš, kar imaš namen regulirati od hidravlike. Velikih je tukaj. 8, 7, 6S, 5S. Zdaj pa gremo noter. Lejte to! Kaj se pelati idemo? A se gremo pelati, čaki. Lep logo, direkt. Na robe barjeno. Kaj je na robe barjeno, če je zaklejem volan, lega. Mislim, ti mi tule. O, sam pleca imaš tudi lepo dost. Tole je res že tak prefinjen, da ni denino. Pa imaš tukaj na tem lahko tudi furaš gor. No, itak pa imaš obične ročke, no, ampak to je fino. Všeč mi je, tak, tale del je malo oži skupaj in imaš več pregleda pol nad kolesi in gor. To, ampak moraš se pa fejst naprej nagnat, ker je kabina dost velika naprej. Glede na to, kako furaš. Volan je fajn in gre naprej, zato da imaš več pleca bolj na komod. Gor priješ, gremo v zadi pogledat. Lahko isto vidimo v zadnji hidravliko, vse te zadeve, tako da, ej, tole je kar taka zelo fletna zadeva, no. Imeli so tam tudi velik priključku, tudi traktore in podan smo si šli pogledat. In na moje presenečenje je bila v bistvu tak cela hala avtu, od top Mercedesu do Toyota, do pickup traku, do Oplu, ni da ni. V glavnem, res neverjetno, kako se je najdel tam. Tudi velik mednarodnih ljudi je bilo, iz Avstrije naprimer. Tule imamo, John je, v komendi jih je več bilo, tule so 4, ampak je tale velik Big Boy Osnar, lejte ga. To je polnih 400 kvajov. Kora, že prv sprednja guma, tuk velika kot jaz. Lej to, noter je tudi zelo lepo. Fuaa. Kako dačno, zdaj moram jaz iti, da dobim celo kadrno, gledaj to.
Jo. To je res, tam naprej so še pol Fendi. Ampak ni 900, ne? Ni 900, Jure, največja, kar je 724, če imam prav. Krpanova vitla, lepo na displeju. Tale je začel malo slabi vreme, mene je strah mogoče, da ne bom čisto vrnik do doma prišel, o, zetrčka imajo. Pa bo so pa tukaj, ko so to? Sojs. Traktori, no to pa prvi čujem za njih, taki malo mejši, po moje, bolj za kako koš, na dagi malo mejših ravnih terenih. Landini traktori, tudi so tudi v redu. To si zgledal, fino. Oga, tule smo zdaj nazaj, Fendi in pršli, čakamo, če nas bojo spustili v kombajn gor, tu imamo pa legendo. Bravo. Kolik ti je ime? Mark. Mark, evo ga, Mark je tukaj zrem, a uživaš na sejmu? Super. Kaj ti je najbolj všeč na sejmu? Do zdaj, če bi lahko povedal eno stvar, kot je najbolj všeč na sejmu. Tale Fendi. Kaj je to? 314. Si že sedel noter? Ja, najboljše zmetenje. Ja, se Fendi so znani potem, da imajo ful opreme, tako da so kar. Takle, tule smo zdaj z legendo, edni nedini bobnar. Ko so drugo legendo. No, jaz sem še na poti, do tja upam enkrat. Jo, sem tretjo. Evo, dosti. Dosti nas je, celo Marijo. Kaj je ena taka zadeva, ko bi rekel, da si jo mora vsak prijeti pogledati, če prije tekle na sej? Mislim, jaz prijeku, da recimo tole rundo letos je traktor AGT Bobner Edition. To je nekaj tega, kaj se morate pogledati. Res. To je ena taka okay. Atrakcija, a si jo videl? Nisem še bil tam. Gremo do zdaj, še moramo iti do tja. Kipa je? No, baterije pred zmanjkovi. Ne bo. Ne, pa gremo v avto, pa damo malo filat. Ja, tako. Drugač pa jano. To, drugač pa nasplošno, cel sejm je. Ja, se je tako, mislim, nekome, da Radgona velika je, pač, veselavce je do 100 vun, zuni, noter. Tudi tujih turistov sem videl, da je ful veliko. Ful je ostricov, zato kaj zamujo. Ja, to je res. Enkrat pol, ko imaš svoj dizajn traktorja, pol veš, da si pršel nekam v življenju, ali je to limited edition bobnar. Oh, what? To zgleda honestly ful dober. Tak mejhen, lušten traktorček. Bog ve kao, naprej, čakajte 5-10 let, ko bo natisteli Johnju ta velikim gor.